O zadnji tekmi sezone s Koprom veliko govora tokrat ne bo. Tukaj je le nekaj najzanimivejših scen z dvoboja državnega prvaka proti pokalnemu zmagovalcu, ki si ga je ogledal tudi superzvezdnik Severnoameriške hokejske lige in navijač Maribora Anže Kopitar, ki je v polčasu dobil tudi zaslužen bučen aplavz z tribun. No, po tekmi, ki se je končala nič proti nič, pa spet razposajeno slavje na južni ploščadi Ljudskega vrta z nepopisno množico vijolično-rumene armade. In seveda, vsakoletnim vrhuncem, sedaj že petič zapored, dvigom pokala strani kapetana Markosa Tavaresa. Nogometaši imajo sedaj dva tedna premora. Znova se bo začelo 15. junija, ko se bo začela operacija kvalifikacije za Ligo prvakov. Slovenski prvak bo kot zadnja leta zmeraj štartal v drugem krogu kvalifikacij za Ligo prvakov kot nosilec. Žreb pa bo 22. junija. Če že moram primerjati prvo in drugo sezono, mislim, da je bila ta težja, kajti igrali se Ligo prvakov. Bilo je dosti odlični tekem, bilo je dosti sreče in vsega, ampak na koncu mislim, da smo vseeno usvojili res fantastične dosežke. Večkrat razveselili naše publike, kot presočarali in ne vem, jaz sem zelo zadovoljen, tudi mogoče bi lahko kakva tekma bila boljša glede z moje strani, ampak vse zato so trening, da se vse skupaj popravi, tako da res nimam besed, ravno. To je zopet tu in to nam nosi te evropske tekme. Bilo je nekaj takih tekm. Definitivno je bila emocionalno zelo, zelo pomembne dve tekmi z Makabijem. Izredno dve pomembne tekmi. Preklopi iz Evrope v slovensko prizorišče so te tudi delale, bom rekel, nekako emotivno izčrpanost, psihično napetost. In seveda potem z čustvi ogromno nabita tekma proti Celtiku, tako doma kot v gosteh, kjer je marsikdo mislil, da je rezultat 1-1. Ni ta pravi rezultat, ampak enostavno to je pokazalo, tu se je pokazala moč Maribora, da smo sledili temu každimo, da nismo padali pod vpliv, zunanje vplive nekako, da je to stvar, katera ni bila ta prava, mi smo vrjeli, da je in to se potem tudi v samem Glasgowu izkazalo, da smo na tej poti, kateri vodimo, je to tisto, da pravimo. Pa sigurno ne laže, mi smo z nekaterim igram celo življenje, tako da tudi, ko sem prišel sem, zdaj je bilo laže se adaptirati in izredno sem vesel in ponosen za tega. Ti si avtor kar pre nekaterih pomembnih evropskih golov in zdaj se spet sva usmerjamo v kvalifikacijo za Ligo prvakov, kje je recimo domet? Pa domet se je nebo, ne? To je vedno. Ampak, kot pravi, moramo se prvo dva tedna počivati, regenerirati in pol. Vemo, da poletje vsi na morju, vendar mi bomo delali in izredno sem vesel takih počitnic. Naslednji koraki so to, da se dobro spočijemo, z novo energijo v novo sezono in Maribor spočit. To ni ekipa, niso pisarne, igravci, vse ostalo, ta energija, bo težko je robiti vsem proti nam. Kaj bo lakota? Ostaja? O, vedno. Zato lakota po uspehih imamo mi privilegij, da služimo NK Maribor in lakota vedno mora. Ko govorimo o kvalifikacijah za Ligo prvakov, vedno govorimo tudi, da je faktor sreče zelo pomemben. Koliko je recimo odvisno od tega? Zelo. Ampak srečo iščeš, kadar imaš temelje. Če nimaš temelje, srečo ne moreš iskati in mi se tega držimo.